Stvar, številka. Numero 10. Jubilejna. Ciril. Magni, komotar ali komotar? Komotar. Komotar. Ok. Ok, imamo. Dobrodošli v deseti edici, nismo mislili, da bomo toliko časa, ampak damo se. Mislim, znam zakaj govorimo o množini. Vsi vi. Ja, vsi mi. Z nami pa nihče drug, kot se pač za tako lepo obletnico spodobi kot zvezda kralj slovenskega interneta. To mi je, ne. Drugače rekel, kralj slovenskega spletnega videa. Ok, dobro, okay. Spremam, ponosen sem, ko? Ne vem pa, če je to res. Se pravi, Ciril Komota. Ciko, a te lahko Ciko kričem? Ne. Ok, počas, od mojega frenda mami, jaz sem imel 140 nadimkov, ne, ona je bila pa edina, ki je rekla, ti si Ciril, boš Ciko, ne. Ne, to, ta Ciko, je edinka mi je idiotski. Za kva? Ne vem, Čiro, ne, Čiro. Može Jože. Čiro, pa. Čiro je edini, ki je ustrajal, da bo on prinesel neki. A drugi niso? Ja, aj, v bistvu sem se izdal, kako ponovat zmer jaz glumim, da so oni prinesel. Čiro, mislim, da je čas, da nam pokažeš, kva si prilekel sabo. Ričak mi. A so naši, ki stoh videli. Bova malo razširila. Čo? Aha, gore. Mamo. Mamo. Kako se strokovno pravilno temu reče? Nimam pojma. Jaz rečem temu dvigalka. Dvigalka. Za avtomobile. Lahko, ja. Ja, seveda, ker ti avtomobile šraufaš tudi. Ne. A znaš ole zamenjati? Ne, ja. Po mojem. A si ga že kdaj? Ne. Jaz avte vozim, šraufati jih pa ne znam. In meni so mehankari največji heroji, tako brez zajebancije. Nisem mehankar, ne? Ja. Pa tudi tega nimam, mi je pa všeč feeling, ko to v roki nosim, pa sem prevažen. Pa to, pa takoj, a veš, imaš šmeraste roke, se pre, takoj bez se preveč... Ne si počutaš bolj, dec, ja. A to imaš skozi sabo? Ne, nikoli. Tudi ka alfe voziš, recimo. Ni to včas velal, da. Ja, stani, dajma, spremenimo temo. Beseda mehankar je meni svetovna. Tako... Mehankar Čiro. Recimo. Ja, ampak tudi mehankar Ciko bi šlo skozi to stvar. Jaz ne bi imel to samo za avto, jaz bi lahko, až, da karkoli dvigneš. Kje že spustiš dol? Ne vem, glih to sem te hotel vprašati, če znaš. Meni že treba nekam v drugo smer zabiti. Tam, ja, lej, tako je ta stvar. Kontra. Pazi fotoaparat. Idem, ok. Ne, ni. Nič nama ni nerodno zdale. Sem ne po hrbtu zdaj s tem vsekat. Tako škaj lahko jedin takole malo zapeljava. A se ti kdaj zazdi, da si v enem resničnostnem šovu? Ja, definitivno. Ej, imaš, če ti rečeš reality show, je pol takoj to kao neki negativnega. Ja. Meni se zdi, je ene vrste reality show, sam se mi zdi, da ne se ne poslužujem istih taktik, kot drugi reality show. Absolutno, da ne iščem nekih odločaš... atraktivnih osebin sam zato, da bo folk gledal, razumeš? Jaz poznam to, kar se mi zares zgodi, in pa to pokažem, veš, reality show so ponovno tako narejeni, da veš, dajmo, da se zdaj nek škandal, pa da bo seks, pa bojo joške, pa bo... Zakaj ni več seksa pa jošk v... V komotar minuti? Ja. Če vedno grunta, kako se to spusti? Ni vsak za vse, če ne bo pa živjeti. Pa. Stari, jaz sem ful tekmovalen, brez jebancija, za čisto vsako stvar, ki me grize. Ne, nisem čisto vsako stvar. Za uno stvar, ki meni res veliko pomeni. Ja, vožna je žena izmed teh. Recimo, da si na mednarodni predstavitvi enega avta, pa vsake tog časa pol pade kakšen dirkališče, ne? In pol se včasih novinarje tudi štopa, to mene grize, ne? Ker pač jaz moram... In kjer si ponovno tam? Ja, bolj pri vrh. Kaj je to bolj pri vrh? Zmaguješ redno? Ja, ne, tudi, da, ja. Kaj ti je narodno? Ja, pri vrh sem. Pri vrh! A že sem dobil samo zavest. Ne. Jaz sem začel avto testirati, pa si mi sanjal, ni jaz sem hiter ali nisem hiter, ker po cestah itak ne možeš dirkat, ne. Pa si pa na dirkališču, ne, pa ti rečejo, go knock yourself out. Pa je pa druga zgodba, ne. Jaz sem bil junc, to sem delal leto, leto, pa pol meni se je zdel, da sem hiter, jaz nisem vedel, da sem hiter ali nisem hiter. Pa je bila ena predstavitev Subarujeva. Sigurno ste se pogovarjali. Ne, pač ga bila sva dva mlada novinarja, pa ne se bila ne 30-40, ja, ja. Pa stari novinarji, orang klapa, ki že dolg časa voz. Ja. Mi da sem sam rekla, sam da nova ta zadnja, da si nova bruko naredila to tam. Pa grejo odštevat, bomo povedal sam ta najboljših 10. Pa povejo, ne, 10., 9., 8., 7., 6., 5., 4. Pa pa tretje mesto, ne, rečejo Jan Linarič, ne, ta moj kolega. Pa je stari svaka čas, vrš pet. Drugo mesto, veš, že tako sta še nemu čititam, kot Ciril Komotar. In pa sem rekel, pisa stari, ne? Jaz sem hiter. Ja. Dej, dava tole dol, sem... Če bi mene poslal na samotno otok, kva bi tam ti imel, bi jaz hotel imeti tam en tunel, pa en športno otok. Čekaj, Krapovič uglasi. Ja, uspuh, ja, to je muska, to je poezija, to je, se Maserati zadere, ali pa, se, to je zame erotik. Daj imaš pelov nekam z nekim urem avtom. Obljubim. Okay. Na Vršič. Na Vršič. Aparatitno. Kamarko sam pred lokalne. Ne, boh me dej voziti. Stari, če imaš ti 200 jurjev za Porschea, Ferrari, meni čisto sem, če ga tiče pred lokal. Parkiraš. Če ga tiče sem noter spravil. Če ga ti pred lokal parkiraš. Tiči!
Pač meni so avti za voziti. Jaz... Kam se pa voziš vsak dan? Pisa, sam po avtocesti. Premalo se vozim po ovinkih, se to je tist. Zato fantaziram o tem, a veš? Škaj bi si jaz kupil? Po en angliškega open wheelerja, Caterham, še Lotus Star. Godler mi to ogumil Caterham skozi. Godler, midva se morava kaj pogovoriti. Kad... Yeah. Ni veliko ljudi, ki bi, a veš, kaj reče, kjer avto bi ti imel, jaz imel Caterhama. In jaz imel Caterhama. Pa se že vozil? Ja, sam, ja. Ti že vse vozil? Ja, ne. A si kakšen avto, ki še nisi vozil? Ja. Kjer ga? Bugatti Veyron, ali pa ta Chiron, tam. Kaj pa je narobe? Ja, da ga nisi vozil? Ja, ta avto je težko. Ja, stari. Pač 2 milijona, pa še nekaj. A ti je kdaj strah, da ne boš imel za dost materijala? Pa to... Stari, lej, psa imam, ja. Otroka imam, ja. Štajerko imam. Ja. Mogoče bi mogel da drugačno vrstno reči. Ja. Ampak, veš, da sem se zajebal. Kjer so? To, ampak... Še kaj bom to zmontiral? Zdaj bom rašel. Kako bi po vrstnem redu rangiral stvari okrog sebe? Ne, ampak hoče... Zdaj sam za mene. Ok, to je... Viš, note za unga komutero. Drage damecini gostje, ne pozabati iti na kanal, se priklopati, dati subscribe button. Lajkati. A ti dovoljaš, da ti da kakšen dislike? Prosim lepo. Prosim, it's a free world, people. Ja, prost svet je. Es ist ein freier Welt. Ok. Toma, lahko delite video, še rajš ga pa šerajte. To je to? Čekaj, sva kaj pozabila? Ne, vse imava. A ta counter dela? Counter dela, ja. Tomič je dobro naredil, par. Ja, ja, super je naredil. Zdaj čakaj, da bo glih naredil na 20. Ne bo. Mjau. Ne bo. Ja. Če bi bilo uživo mogoče. Okay. Mogoče naslednjič. To je to, ajde.